Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V tokratni zimsko obarvani pravljici bomo spoznali prikupno sovo, ki je trdno prepričana, da je najboljša vsem. In zato tudi ne dvomi, da bo zmagala na zimskem tekmovanju. Pa ji bo res uspelo, kljub temu, da nič ne vadi. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo odlični pravljici z naslovom Veliko zimsko tekmovanje. V gozdu je zavladalo vznemirjenje. Prišel je dan za veliko zimsko tekmovanje. Živali so se nanj temeljito pripravile. Le sova je vse leto predla čas. Menila je, da bo blestela tudi brez priprav. Najprej je bil na vrsti preizkus v izdelovanju iglujev. Sove smo najpametnejše živali v gozdu, se je šopirila sova. Iglu bom naredila z levo roko. Adela se je lotila lenobno in površno, zato njena stvaritev ni bila podobna ničemur. Jež pa je vse izmeril, poravnal in ustvaril pravo mojstrovino. Prvo mesto je povsem upravičeno pripadlo ježu. Nato je sledil glasbeni izziv, igranje na ledene sveče. Sove imamo odličen posluh, zato bom zlahka kaj zaigrala, je zatrdila sova. A namesto prijetne melodije je bilo slišati le razbijanje in neznosen hrup. Žaba pa je zaigrala s takšno milino, da je ganila celotno občinstvo. Celo člani žirije so potočili kakšno solzo ali dve. Prvo mesto je upravičeno pripadlo žabi. Sova je odvihrala do naslednjega preizkusa. Juhu, snežni angelčki! Sove lahko široko razpremo krila, zato bom zagotovo prva. Vrgla se je v svež puhast sneg in prhutala s krili hitreje kot kdajkoli prej. Rakun, jež in žaba so si želeli, da bi bili dlje stran, saj je sneg letel vse naokrog. Miš pa je vendarle našla mirnejši kotiček. Angelčka je delala počasi ter s previdnimi in usklajenimi gibi, dokler za njo ni ostal majhen, pa vendar popoln odtis. Prvo mesto je upravičeno pripadlo miši. Na koncu jih je čakala še smučarska tekma. Tokrat bo odločala hitrost, je pojasnila sova. In sove smo najhitrejše ptice tot okrog. Ob pisku se je sova pognala po hribu navzdol. Okretno je švigala med vratci, vedno hitreje in z več samozavesti. Tudi rakun je bil hiter kot strela. Pri šviganju po hribu navzdol se je opiral na rep, da je lažje lovil ravnotežje in obvladoval hitrost. To je to. Končno bom zmagala in prav je tako, je pomislila sova, ter se ozrla nazaj, da bi videla, kakšno prednost ima. Najhitrejša žival v gozdu sem. Ko bi le gledala naprej. Tresk, bum! Prvo mesto je upravičeno pripadlo rakunu.
Sovi še nikoli ni spodletelo, pri ničemer. A danes je bila kljub temu večkrat premagana. Morda pa je imela slab dan. Ali pa so si njeni prijatelji zaslužili zmago. Trdo so garali vse leto, medtem ko je ona zapravljala čas. Sova je sklenila, da se bo poboljšala. Ob pomoči svojih prijateljev, seveda. Po letu dni priprav je sova spoznala, da življenje ne sme jemati preveč lahkomiselno in da se je za uspeh treba potruditi. Ja. Bravo, sova. Res je. Za uspeh se je potrebno potruditi. Sicer se lahko zgodi, da nam kljub trudu morda ne uspe, a najpomembnejše je, da ne obupamo. Sicer pa je res, da je mnogo lažje, če imamo ob sebi prijatelje, ki nam stojijo ob strani. S pravimi prijatelji je vse lažje. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni podobni, prav tako zimsko obarvani pravljici z naslovom Tekmovanje. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pošiljam vam pravljičen pozdravček v družbi udeležencev velikega zimskega tekmovanja. Čau, čau. Bravo, sova. Ja. Brez muje se še čevelj ne obuje.